malo gospodarstvo je zagotovo eno od najpomembnejših delov gospodarstva. Ne nazadnje je za Slovenijo značilno, da je Slovenija izjemno poseljena in vse te družbe seveda ohranjajo mnoge regije pri življenju, tako da družbeno odgovorno delo, lahko rečem, je resnično zelo prisotno v malih podjetjih in seveda je potrebno jim zagotavljati ustrezne pogoje za to, da odpravljamo administrativne ovire, predvsem, ki so včasih ključne za to, da se nekdo odloči in tudi pravočasno izpelje to, kar si zada v svojem programu. Seveda je pa tudi zelo pomembno, da vendarle poskušamo izobraževalni sistem približati temu, kaj potrebujejo podjetja in ključno pa tudi sicer za slovensko gospodarstvo pa je potem tudi izvoz. Torej moramo to, kar proizvedemo, tudi uspet prodati in spodbujanje izvoza je zagotovo eden od tistih ukrepov, ki je v gospodarski krizi omogočil, da je Slovenija preživela vse te izzive in mislim, da je to tudi prihodnost slovenskega gospodarstva. Torej, tuji trgi so zagotovo tisti, ki jih moramo odpirati tudi za mala podjetja.